Zdrav in fondromovci, sem Pavel in če se tudi vi tako sladko snedi kot jaz, vas vabim v tovarno čokolade. Jami, kaj pa je to? To je naša čokolada, ki jo dobimo od naših dobaviteljev. Sestavljena je pa iz sladkorja, kakavovih delcev in kakavovega masla. Ta stroj se greje čokolado. To jo tudi pripravi na primerno temperaturo, to je med 30 in 31 stopinjami. Koliko različnih vrst čokolade uporabljate? Uporabljamo belo, mlečno in temno. Poleg tega imamo še čokolade brez sladkorja, čokolado z dodanimi antioksidanti, to je taka bolj zdrava čokolada, in pa imamo tudi biološko pridelano čokolado. Zakaj se čokolade tako razlikujejo po okusu? Zato, ker imajo različno vsebino kakavovih delcev. Več kot je kakavovih delcev, bolj je čokolada temna in tudi potem to pomeni, da je manj sladka. Kako dolgo delate eno tablico čokolade? Tablica čokolade se naredi hitro. Ulije se v modelček, se jo ohladi in potem je pripravljena na pakiranje. Kakšna je razlika med čokolado in pralino? Čokolada je v obliki čokoladnih tablic, praline so pa polnjene z različnimi polnili, z različnimi kremami, ki imajo vsaka svoj okus. Ali čokolada res zapira? Odvisno, koliko jo pojete. Zdaj priporočeno je nekje 3-4 koščke na dan. To vas ne bi smelo. Ali se bo čokolada res podražila? V prihodnosti predvidevamo, da čokolada se bo podražila, trenutno pa še ne. Nisem vedel, da je stvarjenje čokolade takšna znanost. In za po treningu bom imel še en košček na zalogi. Adijo.